Petkova? Centrifuga. I watch it for comedy. Ameriško demokracijo je prosto po angleškem turistu v Ljubljani nedvomno legitimno označiti tudi za komedijo. I look at America as just a hilarious petri dish. Nekako pričakovano, a hkrati še vedno presenetljivo, je Joe Biden odstopil od ponovne predsedniške kandidature. In zato mu je bilo tudi pomembno, da je videti, da se je on sam za to odločil in da ni bil v bistvu tukaj prisiljen. Ameriški predsedniki so vse prej kot papeži. V ZDA rojeni politolog slovenskih korenin Peter J. Verovšek vleče zanimive vzporednice med prostovoljnim umikom Bidna in verjetno najbolj znemirljivimi tuzemeljskimi oblastniško-božanskimi višavami. Kot vemo, je tudi Joe Biden zelo verni katolik in si tudi verjamem, da ko se je za ta korak odločil, da je mu morda še celo pomislil na papeža Benedikta, ki je tudi odstopil in tudi zaradi tega dobil velike pohvale. We are not going back. Nova demokratska nada Kamala Harris je hitro stopila v predvolilne propagandne čevlje. I know Donald Trump's type. Kamala Harris je na svojem prvem volilnem shodu ostro napadla Donalda Trumpa in novembrske volitve predstavila kot izbiro med nekdanjo toživko in obsojenim zločincem. In upam, da se bodo lahko ljudje, mogoče in tudi komentatorji, mediji, malo bolj osredotočili na to, kaj te kandidati, kaj te stranke ponujejo, namesto da samo govorijo o teh osebnostih likih in o temu, kdo je prestar in da koga se gleda kot preveč dorega. Upanje, tudi pri ameriških volitvah, umira zadnje. Kamala could be the first female president, that would be very cool. But I think Donald Trump's probably gonna win. Well, I hope the woman. Probably Trump, because I just feel like luck is bad at the moment. Ja, srečo spremlja pogumne in velikokrat tudi ravno prav pokvarjene, ki si znajo sistem, propagando in, če hočete, tudi demokracijo, ukrojiti po lastnih merah. This is not a clash of civilizations. It's a clash between barbarism and civilization. Izraelski premier Benjamin Netanyahu je kot politik med zadnjimi, ki lahko pridiga o barbarstvu in civiliziranosti. America and Israel must stand together, because when we stand together, we win, they lose. Amerika in Izrael sta lahko velika samo skupaj. Ali je to na strani barbarstva ali civiliziranosti, pa ju izven patetičnih nastopov, kot je bil Netanyahu v ameriškem kongresu, kaj malo zanima. And I made clear my serious concern about the dire humanitarian situation there. Predsedniška kandidatka Kamala Harris je po srečanju z Netanyahujem sicer izrazila resno zaskrbljenost zaradi števila žrtev v Gazi. We cannot allow ourselves to become numb to the suffering, and I will not be silent. Pravi, da ne bo tiho, a je težko verjeti, da ne gre za malce sramežljiv predvolilni poskus pridobitve do Izraela vedno večjega števila kritičnih volivcev. Ameriški interesi so kajpada mnogo večji od barbarsko-civilizacijskih dilem in zaskrbljenosti rezervne demokratske kandidatke. Olimpijade v Parizu se bo udeležilo samo 17 beloruskih športnic in športnikov. Tako kot ruski bodo morali nastopati pod zastavo Olimpijskega komiteja, seveda tudi brez himne ob morebitni osvojitvi zlate kolajne. Ruskih športnikov bo še manj, samo 16. The situation between Russia and Ukraine and Israel and Palestine is not comparable. Ker seveda tudi v duhu olimpizma za vse ne veljajo enaki vatli, bo pod izraelsko zastavo v Franciji nastopilo 88 športnikov. Palestina bo imela 8 predstavnikov, Ukrajina 140. Olimpijske igre poleg športnih presežkov, euforičnih patriotskih izlivov in dišečih francoskih štrud celo na posebne izdaje znamk prinašajo tudi manj izpostavljene kolateralne žrtve, je v intervjuju na prvem opozorila Mateja Bizjak-Peti,
slovenska umetnica, ki že 30 let živi v Franciji. Naprimer, študentom so vzeli študentske domove, zato da lahko nastanijo športnike. Seveda, nekam jih je bilo treba dati, ampak kljub vsemu mislim, da študenti niso tista populacija, ki bi jo morali spravljati tako globoko v zadrego. Ne? Poleg zasoljenih cen, strogih varnostnih ukrepov in generalne olimpifikacije, nekakšne turistifikacije par excellence, je na slabšem tudi kultura. So subvencionirali samo dogodki, ki se ukvarjajo s športom. Nekateri zelo kakovostni kulturni dogodki, prireditve letos niso uspeli, tudi festivali so ukinjeni. Čeprav je tudi kultura vse večji posel, je šport še vedno daleč nad njo. Tudi slovenska hiša v Parizu naj bi ob aktivaciji gospodarsko-politično-medijsko-gormanske elite zgradila merljive dobičke. Po več mesecih trdega dela so v Parizu sprejeli odločitev, da bodo čez 2 leti v Novem mestu izdelovali novega električnega Twinga. Francoza, pa smo od Francozov dobili že pred olimpijado. Zelo sem vesel, da sem danes s vami v Novem mestu. Gospod Steiner začel nas pozdravo po slovensko. Verjamem, da je včerajšnji cviček zvečer mu seveda pomagal, da je spregovoril tudi slovensko. Gospodarski minister Matjaž Han je po gostilniško namignil, da novega e-twinga v ozadju še vedno poganjajo preverjeni derivati. Hvala lepa in srečno Slovenija. Srečno Slovenija tudi leto dni po poplavah. Na Koroškem je novo hišo po poplavah dobila šele prva družina. Seveda je ni zgradila država, ampak donatori. Potem lahko država bistveno hitreje in učinkoviteje reagira, kot ko ni pripravljena. Premijeja Goloba dejstvo, da je humanitarno-gospodarska iniciativa veliko učinkovitejša od nikoli dovolj dobro pripravljenih vladnih služb, ni motilo, da se ne bi nasmejano slikal. Si ogledal novo domovanje v poplavah prizadete družine in se malo pohecal z otroki. Gospod, stopite naprej. Kje boš pa ti, Zoja? Sobo. Do vse bi moral še priti boljše skozi, pa imajo tudi v Bruslju drugačno mnenje kot v vladnih sobanah. Znova sta v ospredju neodvisnost sodstva in neodvisnost javnih medijev. Evropska komisija je Slovenijo konkretno pozvala k dokončanju ukrepov za zvišanje plač sodnikov in tožilcev in k ureditvi financiranja radiotelevizije Slovenija, je poročala Mojca Širok. RTV je zato v resni ekonomski krizi, kar vpliva na njegovo delovanje in programsko načrtovanje. In čeprav je vlada namenila dodatna sredstva za financiranje manjšinskih programov, to ni bilo dovolj za rešitev finančnih težav, ki so, kot še piše v poročilu, posledica dejstva, da višina RTV prispevka že več kot desetletje ni bila usklajena z inflacijo in to javnemu radiju in televiziji onemogoča, da bi izvajal svoje poslanstvo. Sprememb po financiranju seveda ni na vidiku. Aktualna vlada, če tudi prepredena s številnimi nekdanjimi medijskimi delavci, retoričnimi guruji in teoretiki neodvisnosti medijev, v svojem bistvu ne želi izpustiti iz rok odvisnosti od drobtinic z njenih omizij. Premijajo mediji sta Tinin podcast in Instagram. Poleg tam objavljene gigantske cvetače in drugih bučk je tudi sicer pojedel že toliko obljub, da bi tudi psi čuvaji lahko dokončno spregledali. Tomaža Vesela je vlada nominirala za evropskega komisarja. Ursula von der Leyen je države sicer pozvala, naj predlagajo tako kandidata kot kandidatko, a za zdaj je Vesel edini vladni favorit, je sporočil podpredsednik vlade Matej Arčon. Mogoče bi bila dilema, da bi se spraševali, če bi bila ženska, zakaj ni moški. Zaradi svetniškega sija transparentnosti šefa računskega sodišča je vloga Tomaža Vesela, nekakšnega strica iz ozadja v zelo nepreglednem slovenskem medijskem konglomeratu, premalo pojasnjena. Veselo delodajalec namreč med drugim napoveduje nova odpuščanja novinarjev. Ironično bi bilo, če bi Slovenija v Evropski komisiji na koncu bruseljskih mešetarjen dobila resor za vrednote in preglednost, kamor sodijo tudi mediji. Mi smo s kandidaturo zadovoljni, ker gre za kandidata, ki je zelo kompetenten, verodostojen in ima tudi široko politično podporo. Pasje dneve in teme pa se spodobi zaključiti z dobesedno pasjim odlokom. Že v prejšnjem odloku je veljalo, da si mogel pobrati pasji iztrebek, zdaj po novem pa moraš imeti sabo še vodo, da moraš politi. Za njim, da pol ne smrdi.
Nedvomno praktičen nasvet za vse, ki se to poletje skupaj z ljubljenčki kuhate na obalah Pirana in Portoroža. In nikakor vas med sprehodom ob sončnem vzhodu naj ne zasrbi brisača, ker je v veljavo stopil še en odlok. Prepoved rezervacije na plažah z raznimi brisačami in ležalniki prihaja namreč do tega, da se nekateri rezervirajo svoj prostor na plaži že ob 5 uri zjutraj, pridejo na plažo pa šele ob 1 uri popoldan. Vsekakor bi lahko idejo za kakšen nov okoljski odlok dobil tudi ljubljanski župan Janković. Profesor na katedri za učinkovito in dobičkonosno županstvo, enkrat za spremembo celo, ni uspel s svojimi interesi. Zahvalil bi se MOL-u mestni občini Ljubljana, gospodu Zoranu Jankoviću, županu. Tivolska hrošč puščavnik in evropska gomolčica, na kljub vezam pri županu, konec avgusta, ne bosta mogla uživati v Magnifikovih verzih in melodijah. Kar se mene tiče, pridi nocoj, ampak ustane žiče. Gospod, težko sem ponižen, ampak drugače, vsaka čast. Zakaj pravzaprav gre na tem ljubem nam svetu, je Magnifico že razložil nekoč za Božič v Stožicah. Najbolj nasploh v življenju vsem dobro in za vse dovolj denarja in dovolj časa za vse. In da nas lahko, bratje in sestre, za trenutek boli kurac za vse. Čim več brezskrbnih poletnih trenutkov vam želiva tonski mojster Vladimir Jovanovič in novinar Luka Hvalc. Pa ne pozabite, važno je sodelovati, ne zmagati.